Jaz menim, da je ta komisija v katerikoli vladi vedno naleti najbrže med drugim tudi na oblast. Na vse zadnje je oblast tista, ki naroča, ki razpolaga z javnim denarjem. In to pomeni, da v katerikoli vladi bodo take komisije, tudi če ne bo Kosova, bodo vedno najprej naletele na državne uradnike oziroma na više strukture, ki imajo pravico, da razporejajo denar. Korupcija je namreč na vseh segmentih, od odločitve, da nekaj rabimo, pa morda sploh ne rabimo in torej naročimo samo zato, da bi nekomu naredil korist, pa do tega, kako izberemo ponudnika, po kakšni ceni, kako izločimo boljše ponudnike in v vseh teh procesih so operacijske miže, začenši že znano afero v kliničnem centru, pravzaprav prototip, kako se zlorabljajo javni razpisi.